Dobar dan, gospe in gospodje. Preden storim tako, kot mi je bil ukazal Dajan, mi dovolite, da se prvič po zasedanju Evropskega sveta prejšnji četrtek in petek obrnem na celotno slovensko javnost, ne samo na dopisnike, ki predano opravljajo svoje delo v Bruslju. Najprej je en zelo oseben vtis. Ko je odmevala izjava predsednika Eurocone, gospoda Junckerja, glede paca pokojninske reforme in njegove zaskrbljenosti, na eni strani ter upanja, da bo vlada uspela regulirati fiskalne probleme po odločitvi ljudi, da pokojninske reforme ne sprejmejo. Mi je nekdo od mojih sodelavcev in prijateljev rekel, predsednik, mislim, da bo padec pokojninske reforme slabo odmeval v mednarodni skupnosti in na finančnih trgih. Jaz rekel, bežno, tako da nismo to omenjali vse od začetka. Če in kolikor je to spoznanje prišlo prepozno, morda ni prišlo tako pozno, da ne bi bilo odločitev. Prva odločitev, ki sem jo torej sprejel po tem, ko je Evropska unija, zlasti Evropski svet obravnaval padec pokojninske reforme in to je obravnaval med svojo sejo, je, da bomo predlagali socialnim partnerjem, da na prvem sestanku prihodnji teden nadaljujemo z usklajevanjem glede pokojninske reforme. Ne pričakujem, da bodo predlogi vlade kaj bistveno odstopili od tistih, ki smo jih zastopali. Zato pa pričakujem, da bi navkljub prejšnjemu dogovoru, da počakamo na to, da ugotovimo, kako se bo razpletla ta politična negotovost, ki smo jih priče, vendarle sindikate, ki so predlagali referendum, pobaramo, da svoje predloge za kompromisno rešitev pokojninske reforme vendarle dobimo na mizo čim prej. To bo dobro za obstoječo vlado, to bo dobro, če v tem času ne bo sprejeta nova pokojninska reforma za novo vlado, vsekakor pa bo to dobrodošel signal za Evropsko komisijo, za eurocono in za finančne trge. To je prva stvar, ki jo želim povedati. Torej, na prihodnjem sestanku vrha socialnih partnerjev prihodnji teden se ne bomo pogovarjali samo o zakonu o delovnih razmerih, čimer izpolnjuje vlada obljubo sebi, parlamentu in evropskim partnerjem, zlasti v euroconi, da bomo fleksibilizirali trg delovne sile. Ne bomo diskutirali samo te zdravstvene reforme, kar je tudi ena od naših prioritet, ampak bomo, če bi se sindikati s tem strinjali, so pa predlagali pokojninsko reformo in s tem prevzeli do neke mere odgovornost za nekoliko občutnejše poslabšanje položaja Slovenije na tem radarju, o katerem govorim. Jaz si želim, da bi se znova Slovenija vrnila v povsem mirne in varne vode. Toda očitno je za Evropsko unijo eden od ključnih znakov, da je Slovenija lahko na varni strani prav usoda pokojninske reforme. Rad bi opozoril na to, da se tega zavedajo tako rekoč danes vse države. Danes veste je italijanska vlada sprejela paket varčevalnih ukrepov, med njimi tudi najavo pokojninske reforme. No, Italijani, tako kot Grki, imajo srečo, da nimajo na koncu referenduma. To pa zato, ker se verjetno znamo predstavljati, da potem, ko je včeraj grški parlament sprejel prvi svežen ukrepov, in to je dobrodošlo, kasneje bom nekaj več besed rekel, si ne znate verjetno predstavljati, da bi zdaj ljudje na referendumu podprli to odločitev grškega parlamenta. Prav tako to velja za sosedno Italijo. Oni seveda referendum imajo, vendar poznajo kvorum. Mora se odložiti polovica volivk in volivcev, da je referendum veljaven. Italijanska vlada razmišlja o 67 letih za moške in 65 letih za ženske. Videli bomo, ali bo to italijanski parlament sprejel, vendar v situaciji, v kateri se je znašla Italija, lahko pričakujemo, da bo potem, ko je Berlusconi
Me kolega Silvio Berlusconi, predsednik italijanske vlade, dobil zaupnico prejšnji teden, vendar le ta reforma šla pod streho. Torej države ena za drugo spravljajo pokojninske reforme pod streho. Slovenija jo je žal zavrnila. Zaradi tega se je nekoliko poslabšal naš položaj na radarju varnih in nevarnih držav v območju eurocone. Zaenkrat tudi po zagotovilih Jean-Claude Junckerja, njegovo izjavo imate, da si se sedaj napočil čas, da Slovenija prepreči morebitne nevarnosti v prihodnosti in to bi bilo lažje, če bi se slovensko ljudstvo odločilo za pokojninsko reformo, zato mora slovenska vlada zdaj sprejeti hitre in brutalne odločitve. Jaz ne bi najavljal brutalnih odločitev, bi pa najavljal potrebne odločitve, to so, in to je druga stvar, ki vam jo želim reči, ki sem jo tudi bil obljubil znotraj pakta za euro, ker pokojninske reforme žal nismo mogli predstaviti kot našega uspeha in zagotovila. Gremo v rebalans proračuna in v vse spremljevalne ukrepe, ki so potrebni za to, da zadržimo javno finančno stabilnost. Malo prej sem slišal vprašanja, ki zadevajo kvartalno izračunavanje našega primakljaja. To je povezano z dokapitalizacijo. Mi bomo ostali zaenkrat na, če ne bi bilo drugih ukrepov, upam pa, da bo sprejet varčevalni in bo to še znižal. Pri primakljaju, ki je okrog 5,5%, mi ga želimo seveda zmanjšati. Minister je verjetno povedal, kot finančni minister ne bo želel to prevečkrat povedati, ker potem povečuje apetite tistih, ki dobivajo za najs proračuna. Primankljaji seveda zaradi gospodarske rasti ta hip nekoliko presegajo naša pričakovanja, vendar moramo biti pri tem izjemno previdni. Nekatere države, ki so bile razlog za to, da se je izvozno povpraševanje pri nas povečalo, so se znova znašle v fazi gospodarske stagnacije in moramo biti previdni, da ne bi zdaj gojili praznih upov, da se gospodarska rast znova krepi in se bo krepila ne glede na vse. Ni res, dogodki v eurozoni nas opozarjajo, temu ni tako. Naprej, poleg obnovitve socialnega dialoga pri pokojninski reformi bomo sprejeli torej na vladi v kratkem rebalans in druge potrebne ukrepe za finančno konsolidacijo. Zaradi tega mislim, da nekateri časopisni članki in komentarji v mednarodnem tisku ne bodo imeli dolgoročnejših posledic. Ne mislim, da bo Slovenija tudi zaradi zagotovil in poznavanja, ki jih daje lahko svojo autoriteto Jean-Claude Juncker, predsednik eurocone, da Slovenija ne bo zdrsnila v sivo cono ali še dlje na nevarno stran evroobmočja, ampak bo ostala zdaj nekoliko v slabšem položaju zaradi padca pokojninske reforme, vendar je še vedno na varni strani, namreč naš primankljaj, mislim na proračunski, naš javni dolg, čeprav povečan, sta še vedno zlasti dolg daleč pod povprečjem Evropske unije. Rad bi spomnil dve stvari, preden bom šel na semafor in na naše obveznosti, ki nas čakajo. Prvo se mi zdi vredno omeniti ugotovitev, hvala Bogu je izrekel nekdo, ki ima morda med našimi več avtoritete, kot bi si jo želil sam, to je Joška Fischer, ki je v našem članku v delu napisal, da finančna kriza Evropske unije ni samo finančna kriza, je politična kriza Evropske unije. Zakaj to omenjam? Zato, ker se treba zavedati vseh težav, s katerimi se zdaj soočamo, ne samo doma, ampak tudi Slovenci v eurozoni in eurozona v Evropski uniji in Evropska unija v globalni ekonomiji. Zakaj to pravim? Zato, ker vas bi rad spomnil na moja opozorila, ki je bila javnost deležna jeseni lansko leto, da se v Evropi nekaj dogaja brez presedanja. To se zdaj dogaja. V Evropi se dogaja nekaj brez presedanja in to se zdaj dogaja. Kaj in kako se bo to odvilo, pa tudi najboljši poznavalci ne morejo zatrdno napovedati. Jaz imam neke svoje misli okrog tega in bom tako tudi ravnal kot predsednik vlade, dokler bom taj mandat imel. Sem prepričan, da lahko ta vlada spelje Slovenijo skozi krizo, ki se utegne zgoditi, kljub temu, da bo Grčija sprejela, danes drugi del
varčevalnih ukrepov. Jaz mislim, da gre bolj za prelaganje problema, kot za rešitev problema in da se bomo z javno finančno konsolidacijo v evroobmočju še soočali. In na koncu vas bi rad spomnil eno stvar. Jaz mislim, da se moramo vsi skupaj vedno iz izkušenj, ki smo jih dali skozi, zlasti, če so te tragične, na svoj način nekaj naučiti. Rad bi vas vprašal, če se spomnite, kje ste bili 15. septembra 2008. Vrško ne, bi se težko spomnili tančno. Ampak z enim od voditeljev opozicije so se pogovarjali o tem. Až pogovarjali so se o tem, da ne bi šel rad do detajle, vse druge predmete najnih pogovorov, ker so bili diskretni, ampak zdi se mi to, ker sem to jaz omenil, da to lahko rečem. Leta 2008 septembra je bila Slovenija tako zagledana vasa zaradi domačih volitev, da je spregledala, kaj se dogaja v mednarodnem okolju. 15. septembra je namreč skupina vodilnih ljudi Lehman Brothersa pozno popoldne s taksijem vozila proti federalnim rezervam prositi pomoč v višini 50 milijard dolarjev, bila je zavrnjena. Prav tako je sprva in prvič kongres v oktobru zavrnil predlog Bushove administracije za prvo finančno pomoč ameriški finančni industriji. Kasneje se začelo kazati, da je padec Lehman Brothersa, Merrill Lyncha in drugih začel pravzaprav padec domin v ameriški finančni industriji in da se bo to premaknilo na globalno raven. Ameriški trgi so se odzvali za finančno pomočjo 700 milijard dolarjev. Zakaj vas to sprašujem? To, kar bi rad spomnil naše državljanke in državljane, da ko gledamo naše domače težave in vidimo rešitve za nje, ne smemo apsolutno ne spregledati tega, kar se dogaja v mednarodnem okolju. V mednarodnem okolju smo znova priča pred večeru morebitne gospodarske, najprej finančne, potem pa gospodarske krize. To moram na glas povedati. In slovenska vlada se pripravlja na slab scenarij. Če ga ne bo, toliko lažje. Samo toliko hitreje in brez problemov iz tega izvleka. Še, kot je napovedal Darjan, pogled na semafor, ker je semafor. Vrečujem se po morcu. Izmer zbog potej slabe. Na semafor. Tukaj bi rad opozoril na nekaj dobrega, potem pa opozoril na problem, ki je nekaj slabega. Poglejmo najprej slabo stran semaforja. Tukaj vidite pregled izvajanja izhodne strategije. Ni nepomembno, da ko so hkrati moji kolegi v Bruslju omenjali problem padca pokojninske reforme, niso hkrati spregledali marsikatere reforme, ki je bila sicer izvedena v Sloveniji, zaradi česar Slovenija ohranja svoj tudi javnofinančni ugled za enkrat. Toda hkrati vidimo tudi probleme. Problemi so tukaj na dveh koncih izvajanja prioritet, pri katerih vlada ostaja nekaj na to, da je manjšinska vlada. Pogledajte, konsolidacija javnih financ še ni sprejetih zakonov, ki nam bi na dolgoročni osnovi zavarovali varnost našega javnofinančnega ravnotežja. In drugi problem so strukturne in institucionalne prilagoditve. Vse po vrsti čaka na to, da jih začenjamo diskutirati. Naj samo povem, da zakon o delovnih razmerih in vsi drugi počasi vendarle prihajajo na dnevni red naših diskusij. Teda pogledamo, kaj je dobrega. To, kar smo uspeli narediti, je izboljšanje plačilne discipline. V celoti so postavljeni temelji za to, da se odpravijo dolgoročni problemi plačilne discipline v Sloveniji. In drugič, tam, kjer smo bili uspešni, učinkovitejši pregon gospodarskega kriminala. Ali smo sprejeli zakone, ali pa so tih pred tem, da bodo v parlamentu sprejeti. Ne glede na to, da imamo manjšinsko vlado, imamo zagotovila med poslanskimi skupinami, da bodo zakoni z tega segmenta sprejeti. Torej, kje smo bili uspešni? Uspešni smo bili pri izboljšanju plačilne nediscipline, oziroma izboljšanje plačilne discipline, bi rekel. Uspešni smo bili pri zagotavljanju novih pravnih norm za učinkovitejši pregon gospodarskega kriminala, kje smo bili neuspešni in manj, kot bi si to želeli, pri konsolidaciji javnih financ. Kot vidite, zakoni čakajo na to, da grejo skozi vlado v parlament.
in manj, kot si želim, strukturni ukrepi in institucionalne prilagoditve. Ker vodi manjšinsko vlado in ker bi kdo pričakoval, da si bomo zadali manj nalog, ker vemo, da je manjša verjetnost, da bi reforme šli skozi parlament, ne povem, da je to samo deloma odločitev, ki so jo bila sprejela z kolegico Kresalovo. V bistvu obstoji še naprej ta osnovna filozofija, da v tej situaciji, ki spominja praktično na ekonomsko vojno v svetu, moramo v bistvu voditi aktivnosti na vseh frontah. Mi ne pričakujemo, da bomo seveda na vseh uspeli, kje bo treba, bom rekel, sile premikati, vendar pa je treba obroč prebiti. Prebijanje obroča se imenuje javnofinančna konsolidacija. Se pravi, to je najbolj pomembno za naš preboj na celotni fronti in temu bo vlada namenila pozornost v naslednjih dneh in tednih. Prosim za vaše vprašanje.